Lepo zdrav, zdaj res že odštevamo dneve do 28. Ljubljanskega maratona, če že ne bo rekordni po številu udeležencev, pa je že zdaj jasno, da bo start najbolj pisan doslej. Drže, prijavljeni so tekači iz kar 86 držav, bodo pa tudi tokrat organizatorji poskušali ujeti vsaj kakšen rekord, dosegljiv je tisti v ženski konkurenci, najboljši slovenski maratonec zadnjega desetletja Primož Kobe, pa bo poskušal izboljšati najslovenski čas maratona v Ljubljani, ki ga še vedno drži slovenski rekorder Roman Kejžar. So se pa že zadnji vikend v septembru tekači v velikem številu zbrali v slovenskih Konjicah na tamkajšnjem konjiškem maratonu. Vodja Anton Noner. Moram reči, da smo zelo počaščeni, da nas je obiskalo takšno število tekačev, rekordno število tekačev, skoraj 1700, ampak še bolj smo pa veseli, da je z nami dihajo tudi prostovoljci, brez njih takšne organizacije ne bi mogli izvesti, preko 300 jih je bilo. Če upoštevamo še približno 300 udeležencev glasbenega maratona, ki so na 25 točkah na 10-kilometrski trasi spodbujali tekače in dali energijo, vse pove to, da je na koncu samo ena uspešna, pozitivna energija. Takole so o pomembnosti gibanja za otroke v Konjicah razmišljali starejši. Mislim, da vsakašna priprava, tek skupaj starši je prvi pogoj za aktivno gibanje, da se otroci po zgledu staršev z njimi gibajo, sprehajajo ali pa tekajo v malo organiziranih enotah, tako da mislim, da je to pomembna zadeva. Mogoče bolj grejo na notranje vadbe in tista osnova, da se ohranja kondicija. Otroci pa samo uživati, čisto nič drugega, tako kot odrasli, sej, ni važno, je to tek, fuzbal, košarka, vse en, v takih otrokih nima veze, samo uživancija. Profesorica na fakulteti za šport Tanja Kajtna, ki se znanstveno ukvarja s področjem športne psihologije, pritrdi, da morata biti prav zabava in druženje glavna motiva pri zgodnjem vključevanju otrok v šport. Otroci, ki se vključijo v kakšen šport, včasih to naredijo tudi zato, ker se s tem ukvarjajo njihovi prijatelji. Ker otrok, s katerim sedi skupaj v šoli ali pa s katerim se igra popoldne na igrišču, popolnoma navdušeno razlaga o tem, kako se ima dobro, na primer na nogometu ali pa na plavanju. Morda potem tudi naš otrok začne razmišljati o tem, da bi se s tem ukvarjal. In če otroka pripeljemo v šport, s katerim se ukvarjajo tudi njegovi sošolci oziroma vrstniki, bo motivacijsko zagotovo bolj ustrajal. Pomemben pa je še en vidik, doktorica Tanja Kajtna. Vsa vadba oziroma vsa športna dejavnost otrok mora biti starosti prilagojena. Bazirati mora na igri, na poudarjanju napredka, na druženju, na učenju novih spretnosti. Če dovolj dolgo izpostavljamo predvsem igro, zabavo, napredek, gradimo notranjo motivacijo, ki bo pa zelo koristna tudi potem, ko otroci enkrat preidejo šport mladih, mladine in se začnejo vključevati v resnejši šport. Le na ta način je namreč možen napredek. O uspehu je smiselno razmišljati čim kasneje oziroma šele takrat, ko je relevanten, torej ko govorimo o morda mladinskem ali pa šele članskem športu. Čim dlje in čim bolj pa naj bi gradili notranjo motivacijo, torej da je šport zabaven, zanimiv in da se predvsem poudarja in spodbuja individualni napredek. Zdaj gremo še malo k športu v dvoranah oziroma športnih centrih. Je to lahko nadomestek za šport zunaj? Polona Gosar, vodja fitnesa v centru Ljubljane. Naš cilj je, da bi ljudje trenirali 12 mesecev redno, ne, zato da ni to skoncentrirano samo na zimske mesece, ampak tudi poletne, ker je le šport nek način življenja in da ne bi to trajalo 12 mesecev, mogoče, če si pač odsoten teden, dva ne, ampak ostalo pa 2 do 3krat na teden, tako kot so priporočila, da bi pa vse en ustrajal ljudje. Zdaj alternativa, tako bom rekla, mogoče polet celo malo manj trenirajo kot čez zimo, zato ker je mentaliteta tako, da so bolj sproščeni. Zdaj, ali ljudje, ko nehajo hoditi v zaprte prostore, res zunaj trenirajo, pa mi ne vemo. Vem samo, da so v slabši psihofizični pripravljenosti jeseni, ko se pravi zdaj, ko se pri nas notranja sezona začenja, kot so bili prej, ko so jo zapustili. To zadnje velja tudi za šolarje, saj so rezultati meritev jeseni dokazano slabši, kot spomladi, ko večinoma potekajo meritve za športno vzgojni karton. Ko torej ni redne gibalne aktivnosti, v primeru otrok je to šport pri pouku, se večina tudi odraslih sprosti do te mere, da redno gibanje mnogokrat postane izjema.
Kaj pa trenutno v športnih centrih najbolj privlači? Mislim, da smo vsi lastniki fitness centra odprli zato, da bi se ukvarjali z ljudmi, ki niso fit, ki niso pač neko gibalno sposobni, pa jih spravili do neke samostojne vadbe. Ampak mogoče sam marketing industrije naravnan tako, da so na slikah, bom rekla, plakatih, reklamah, popolni ljudje izpostavljeni. In marsikdo se ne čuti to popolnega, da bi lahko naše studije šel. Odvisno je tudi seveda od filozofije, bom rekla, lastnika, pa recimo, da se sam trend menja, ker se populacija tudi postaja čedalje starejša, treneri smo čedalje starejši in da ljudje vidijo nas kot nek vzor ali pa zgled, kako mi izgledamo pri 50-ih, pa da mogoče ni prepozen, da pridejo tudi starost 50 plus v fitness centre, definitivno pa pogrešamo starejše, pa pogrešamo mlade. Pred dnevom slovenskega športa smo obiskali športni dogodek v dvorani Tivoli v Ljubljani, kjer so prijavljenim in zainteresiranim pokazali različne oblike skupinskih vadb. Predsednik Športne zveze Nova Gorica Miran Milner ima do pilatesa prav poseben odnos. Celo življenje sem igral nogomet, pred 3 leti pa so mi ugotovili poškodbo hrbta in moral sem iti na operacijo. Seveda, aktivnosti v nogometu so takoj prenehale in takrat sem vstopil v pilates. Pilates je ena taka vadba, ki dejansko človeku, ki ima poškodovano hrbtenico, zelo pomaga. Čeprav čas izgleda malo čudno, ker so tam samo mlada dekleta in tako, ampak mislim, da je to za razvoj človeka, za gibljivost zelo pomembno. Posebno pa še takrat, kadar recimo v zimskih mesecih, ko dejansko ne moremo telovaditi v naravi, takrat gremo v telovadnico in jaz mislim, da tisti, ki bi se rad ukvarjal za neko koristno za svojo telovadbo, potem je pilates prava stvar. In še o izzivih za prihodnost, Polona Gosar. Mislim, da starejših ni zato, ker to ni bila njihova kultura, ker niso navajeni na to, ker pač le mora tak način življenja biti dalj časa, da ga usvojiš, mladi pa zato, ker predvidevajo, da tega ne rabijo, pa najbrž tudi zato, ker se če dalje manj otrok ukvarja z rekreativnim športom, veliko se jih usmerja v tekmovalni šport, vemo, da vsi otroci niso naklonjeni nekem tekmovanju, bi se pa vse z rekreacijo ukvarjali in potem je pač neka luknja. Jaz mislim, med tem, ko je otrok trenira, pa se odloči, da ni to več zanga in potem mogoče pride v fitness, ko je 25-30 ali pa ko se pojavijo kakšne težave, tako da definitivno si želimo več mlajših pa več starejših. Pri koncu sva, Jure, kam naslednjič? Bomo že povsem blizu Ljubljanskega maratona, obiskali bomo eno izmed tekaških vadb in dobili še zadnje napotke pred startom. Na kratko pa že zdaj le tekaški trener Urban Praprotnik. Nedeljski Ljubljanski maraton je, jaz rečem, tekaški božič. Zbere se na stoliko in v bistvu, ko tečemo po Dunajski cesti, to je, ko marsikdo reče, ja, pa maraton, pa po ulicah, pa po cesti, ampak v takšnih okoliščinah, ko so na ulicah samo ljudje, brez teh motorjev in avtomobilov, je Dunajska cesta kot en park. Park veselih ljudi. Imejte se lepo in srečno. Lep pozdrav.